Uspešna izvedba delavnice Policy Jam pravzaprav predstavlja prve korake, ki so potrebni za uresničevanje ravnokar sprejete strategije razvoja Slovenije do leta 2030. Jam je v bistvu en tak intenzivni dogodek, v okviru katerega udeležence peljemo skozi design thinking proces, kjer udeleženci najprej raziskujejo neko temo, skušajo definirati, kakšen izziv znotraj te teme bi želeli reševati, razvijajo neke rešitve. Za udeležbo na današnjem dogodku je predvsem tema, ki se ukvarja z dolgotrajno oskrbo, ker sem tudi neposreden izvajalec institucionalnega varstva. Prvič vidimo, kako udeleženci te naše stvari, ki smo jih zapisali v zakonu, razumejo, in hkrati so dajali pobude, kako bi to rešili in na kakšen način. V okviru naše skupine smo se opredelili na osebe z demenco, in sicer osebe, ki živijo še doma. Smo reševali problem starostnikov, ki se počutijo osamljeni in živijo v svojem domu. Naša rešitev pa nekako izboljšuje komunikacijo med izvajalci nege na domu in med starostniki. Ta 2 dni smo se v naši skupini pogovarjali o koordinatorju, kako naj delo zorganizira koordinator, kako se naj čim bližje približa uporabniku, kako naj vključi vse izvajalce. In dejansko smo prišli do zelo dobrih rezultatov, brez da bi vedeli, kam nas dejansko celotna metoda pelje. Storitveno oblikovanje je načrtovanje nekih novih inovativnih storitev z postavljanjem uporabnika v središče in v tem procesu uporabljamo neke oblikovalske metode in pa orodja. Celotna delavnica, moram reči, je bila bolj v takšnem sproščenem, varnem okolju narejena in zaradi tega se mi zdi, da smo ljudje iz različnih področij, ki se nikoli nismo spoznali še, delovali lahko kot ekipa hitreje in tudi mogoče bolje. Absolutno moramo vključevati za reševanje tega celostnega problema različne deležnike. Poslušali smo drug drugega, izrazili smo se lahko in si slišal, kaj nekdo razmišljal, kaj se da potem te ideje recimo usmerili in ugotovili, da so v realnosti izvedljive. Sem potem jaz videl absolutno drugačno perspektivo delavk nege na domu in seveda one tudi nekakšne druge prijeme od oblikovalca. Jaz, ko pripadam malo starejši generaciji, nismo bili navajeni na take metode. Ta prototip, ki smo ga ustvarili, smo testirali v resnici z uporabniki, resničnimi uporabniki. Tole so bili starejši občani, ki so prišli k nam in smo jim predstavili produkt in se ga potem nekako ovrednotili. V javnih storitvah je na ta način v bistvu delajo kar dosti v tujini, kakor je Anglija, potem te severne države, tudi v Ameriki, v New Yorku so pred kratkim odprli Service Design Center, ki je prav namenjen inoviranju v javnih storitvah. Tako da jaz mislim, da je priložnost, da tudi v Sloveniji neke nove pristope za to uporabimo. Živimo v času hitrih sprememb, kot so tehnološki napredek, podnebne spremembe, pa tudi globalizacija, ki nas vse močno zadevajo. In da bi lahko na te izzive boljše odgovorili, pa tudi hitreje, je potrebno javne storitve oblikovati drugače in politike pripravljati bolje, to pa tako, da v središče postavimo uporabnika, prebivalke in prebivalce Slovenije torej.